Najprej pomarančo režemo podolg, zato da lahko oduzamemo proč zgornji in spodnji del, ki nas ne zanimata. Velja? Ja. Dobro. Naslednje narediš ti. Bom provala. Bravo, mi je všeč. Mi je zelo enostavno. Zdaj imamo ta dva dela. Jih malo stisnemo. Ne smeva mesa uničiti, velja? Ja. Dobro. Zdaj damo najprej to na štiri dele, to na štiri dele. Torej na pol, še na pol. Delčki morajo biti enaki. Enostavno, ne? In damo sem noter. Ti vrežem jaz na pol. Malo, vidiš tle, ne? Ne, prav malo zraven tistega. Zato, da pol lahko lepo odrežemo proč. Tale del. Proč. Tale del Če proč. mi pride slabo. Boš ti zdaj? Ne preveč, ne? Pokaži. Pokaži, dovolj bo vredno, veš? Treba bolj stisniti. Aha. Stisni še malo ta del. Super, ma dovolj. V redu. Bo dovolj. Prav za nas. V redu, dovolj. Ni, da se vrže. Zrežemo še to na četrtinke. Super si naredila. Že lahko bo to dobro. Srežemo dobro, da je enako. Ni, da Zdaj more sem biti jaz prav nekaj še enako. pozabila. Bomo prebodli. Povsod. V olupku. Ne bi bilo manj grenko tudi zaradi tega. Ma zdaj bomo naredili en postopek, kar je zagotovo pomaga k temu, da oduzamemo grenkobo. In sicer 24 ur v vodi, trikrat zamenjamo. Topla ali mrzla? Mrzla, bravo, dobro vprašanje, Maj. Mrzla voda in damo na mrzlo. Če hočete, da je grenko, ne date cukrček. Ne, nočemo grenkobo. Moramo oduzeti grenkobo. Zdaj In če moramo s hočete tem cukrček. postopkom mi oduzamemo grenkobo. Pridi z mano, delijemo vodo. Tukaj posnemi noter. Mrzlo vodo. Do tukaj voda. Pokrijemo in ne samo na mrzlo. Zamenjamo v prvo vodo. Ja? Ja. Dodamo mrzlo vodo. Novo. Napolnimo dosti. In pustimo, da naslednji precedimo naše pomaranče.
Dodamo mrzlo vodo. Ne samo na mrzlo. Še v zadnjo precedimo naše pomaranče. Dodamo toplo vodo in damo kuhati. Da se nasmečeš. Naše pomaranče vrejo in pustimo vreti 5 minut. Potem precedimo. Potrebujemo 430 gramov sladkorja. Tle imaš fajn teles, lahko ti. Aha, naše pomaranče so že kuhane. Prav zdaj. Prav zdaj. Kar dej hitro. Potrebujemo 430 ml pomarančnega soka in 430 gramov sladkorja. Pomaranče so skuhane, prekuhane. Precedimo. Maji, greš po sladkor in po... Sladkor. Dodamo sladkor in pomarančni sok. Z vso to proceduro do zdaj smo pomarančam odstranili grenkobo. Maja, prinesi kar uli noter zdaj in presuj sladkor. Najprej eno, pol drugo, ja. Pomarančni sok. Odlično. Vse. Proč. Še sladkor. Še sladkor. Samo malo, samo malo. Dej, probaj z te strani, obrn se proti zapelj, da bomo videli, kaj delaš. Dobro, drži, super, še malo, hop, v redu in damo na ogen. Lahko pomešam. Kar pomešaj, Maja, dobro. Še Izabel pomeša, da bo še boljše. Mešamo in mešamo, da se sladkor stopi in kuhamo, dokler olupki niso mehki. Odstranimo peno. Naše pomaranče so vrele 1 uro in 20 minut. Tako so povsem mehke in jih pustimo, da se ohladijo v tej tekočini. Pomaranče so se ohladile in jih damo na mrežo, da se odcedijo. Daj, malo ti. Najprej škorico proti dol. Daj si zraven, da ne bo... Kapljalo, kar dej. Ki. Dobro. Ej, dej naprej, vse moramo dati. Še par jih bo dala Izabel, ne? Boš ti izi? Konca ta del ni za vas, je samo za velike. Zanet. Ostalo tekočino prelijemo v manjšo steklenico in dodamo domače žganje. Karameliziran, prav je. Mi je bolj všeč meni na to, da je dobro. In tle dodamo šnopc. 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 To
to, da ne bi kdaj provali prisa. Kaj? To. To je dobro. Ne, mora to ni za otroka, znaš, to je zelo. Lahko jih naredim kukajla. Gremo. Čez dva tedna bomo videli, če je dobro. Pomaranče pokrijemo s pehi papirjem, zato da ne bi slučajno prah šel na njih. In jih pustimo 24 ur, da se sušijo. Vmes lahko enkrat obrnemo. Smo malo pozabili na naše pomaranče. Nismo jih obrnili, ampak veste kaj? Odlične bodo. Odlične. Torej, dodamo sladkor. To so najboljše pomaranče. Najboljše kandirane pomaranče. Nimajo grenkobe in imajo veliko, veliko mesa, kar nisem nikjer dobila. Niso grenke. Te pomaranče niso grenke. Odzeli smo jim vso grenkobo. Poizkusite ta recept. A ni to prekrasno darilo? Morate poizkusiti, zavrjeti, koliko je to dobro. Kandirane pomaranče konserviramo v zaprti posodi v hladilniku. Zelo dolgo. In zdaj, da vidimo. Odličen. Ta je res gost. Lahko se uporablja za pecivo, lahko pa tako nazdravimo.